oziroma tudi drugimi besedili, drama Zaharijasa Wernerja, Das Kreuz an der Ostsee, mislim, da je o tem prvi pisal Janko Kos, je pravzaprav besedilo človeka, ki je kasneje postal celo katoliški duhovnik, ampak kar je bistveno, v tej drami gre za spopad med poganskimi Prusi, Nemci in krščanskimi Poljaki in avtorjeve simpatije so na strani poganskih Nemcev. Druga primerjava sta pesnitvi z južnoslovanskega prostora Smrt Smaljage Čengiča in Gorski venec, Mažuraniča in Njegoša, kjer poznavalci ravno tako trdijo, da ni nobene dileme med nacionalno zavestjo in pripadnostjo religiji. Problem, ki se postavlja pri krstu pri Savici. Se pravi, krst pri Savici z tega stališča širšega je dejansko unikum, tako glede na Prešernovo leposlovno dejavnost, kot glede na recimo nekatera sorodna besedila. Razlog za nastanek krsta pri Savici je bil seveda dobro obdelan, tako kot seveda tudi Prešernova religioznost, koliko je izpovedal na zunanji način. Recimo Boris Kidrič nekaj pravi, France Kidrič nekaj pravi, se je Žeban prijatelj glede tega vse povedal in celo Janko Kos, ki je spreminjal svoje interpretacije, se v bistvu s tem strinja. Glede zunanje Prešernove pripadnosti krščanski veri, no, če pogledamo stanje, ki je pa bistveno, ki ga je Ivan prijatelj označil kot duševna katastrofa, preden nastane krst pri Savici, Prešerno mislim, da zavrnejo drugo prošnjo za samostojno advokaturo, kar ga je nedvomno zelo prizadelo. Prije do tajne poroke, zaroke Julije Primic, za katero je verjetno zvedel, in sveja sledi smrt Matije Čopa. Spravi, trije zelo pomembni dogodki, ki gotovo vplivajo na njegovo duševno razpoloženje. Potem sem pa povezal zgodbo, če tako rečemo, zgodbo krsta pri Savici s cenzuro. Nikakor nisem prvi, ki je o tem pisal, se pravi, ob problemu cenzure se je tudi v zvezi s krstom pri Savici že pisalo pri številnih avtorjih, recimo pri Žigonu je o tem precej napisanega. In če vsi dobro poznamo, kaj se dogaja s Kranjsko Čebelico, kakšne probleme je imela, kako je zaostala z, mislim, da drugo številko, Sonetni venec, piše eden od razlagalcev, je lahko izšel samo zato, ker je bil slučajno cenzor laična oseba. Podatek, ki je bil zame zelo zanimiv, ker se do sedaj z njim nisem srečal. Kaj si pa seveda zgodilo s to znamenito pesnitvijo, ki je šla kmalu po Čopovi smrti? Cenzuriranih je bilo